Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Gospodje, toti reporter Milan, vam želim sreče, zdravja in uspehov na številnih področjih v letu 2024. In pa, da bi ne nazadnje bili uspešni tudi pri morebitnih novoletnih zaobljubah, mnogi so jih sprejeli tudi v prehodu v to leto 2024, no in to je tema današnje zgodbe. Jaz sem namreč pri enem od novejših mariborskih društev, društvo Nov začetek je to in ob meni je predsednik tega društva, gospod Vojko. Gospod Vojko, dober dan. Dober dan, samo da vas popravim, društvo obstaja že od nekdaj. Nov začetek je, ampak ni društvo novo. Obstaja dolgo, že samo smo bili zapostavljeni, ne? Aha, no, pol se pa seveda opravičujem, da moji podatki niso bili točni. Mogoče bi se prej malo pripravil, preden priješ nekak na obisk, pa nekaj začneš spraševati, ne? Ne, mislim, neko spoštovanje pokažeš do našega društva, zdaj ne vem, konemu golobu tudi ne šel. Oni, njegova zrom v hali stala, pa čel, in to je. Ja bi sigurno vedel, to je ta pa ta, ne? Nafilaj se z informacijami, ne pa da hodiš tu ko brez k na svadba, ne? Dobro, se opravičujem, no pač bi, če bi bilo fajn, če bi spremenili na spletni strani. Dobro, takrat, ko smo mi začeli, še spletnih strani ni bilo, ne? Ne zdi se nam to zdaj pomembno, da bi se na spletu oglaševali, ker to je pomoč ljudstvu, ne? Ja, dajte povedati, pravzaprav gremo k pomembnim stvarem. S čem se ukvarjate? In zakaj nov začetek? Ja, pri nas v novem letu ne gre za obljube. Mi rečemo nov začetek. Mi si nič ne prepovedujemo sami sebi, ker je to psihološko izredno slabo in kratko traja. Moži več, vsako si je sam sebi rekel, ne več jedo, je 9. januarja bil še bolj debeli, ko je bil zadnjega decembra, ne? Ja, apropo, Vojko, ko smo pri tem, samo da zmotim, dejansko imamo eno zdaj na vaganju, pa ima 2 kg manj. Kaj bo vana? Ja, ne vem, kaj ne. Rumeni kartoni, daj ne. Ja, za kaj gre tu, kaj vi torej? Mi, naše društvo Nov začetek, temelji na tem, da so vsi člani društva dosti bolj prijazni, ko so bili v preteklem letu. In to prijaznost širijo tudi navzven. Aha, torej to nima nobene veze za obljubami za novo leto, pa da pomagate, da bi se držali ljudje. Dobre, kaj si gluh ti? Če ti je prej rekel, ne uporabljamo besede za obljube. Nisi gluh, sem pa slišal tudi, da je rekel, da ste prijazni. Ja, kaj daš, to dobiš? Torej zdaj, gospod Vojko, nisma si na jasnem. Kaj pravzaprav vi delate v društvu? Glej, mi prvi teden spučemo vso hrano, kaj ostala. Da se zdaj namešamo pesek v oči. Nijamo nič s tem, da je potrebno shujšati, ono sem pa tja. Ime, ki sem ga jaz predlago, že leta 2017, je debelo je prijazno. Pa se eni v društvu niso strinjali. Tisti bolj debeli, ne? Ki so po naravi ful prijazni, ne? In kje je zdaj tu nov začetek v bistvu? Ja, da smo bolj prijazni kot prejšnjo leto. In s kakim kilogramom več, ne? Lejte njega. XL si mora kupovati, pol pa mora k živilji hoditi, da mu skrajša. Zdaj pa on nam hodi na svete. Tale. Dobro, hvala lepa. Skratka, nov začetek. Ja, veliko sreče vam želim, društvo Nov začetek. To je bila še ena zgodba, ne pozabite, od krivice do resnice.